mit dieser Durchsteigung der Dalagiri Südwand wohl am absoluten Höhepunkt. Es gibt keine andere Nation, die so gute Alpinisten, Entschuldigung, so gute Alpinisten, also richtige Hochalpinisten hat, wie gerade dieses kleine Slowenien. Nejc Zaplotnik, pesnik med plezalci, je nekoč zapisal: Če hrepeniš po nekem cilju, boš ostal prazen v sebi, ko ga boš dosegel. Če pa ostaneš na pravi poti, boš cilj vedno nosil s seboj. Pot je pomembna, ne cilj. Stane Belak, Šrauf, ga je nadgradil z besedami: Važna je zgodba. Pomembno je tisto, kar si od dogodka odnesel, kar si se z njim naučil. Tomaž Humar, trenutno verjetno najboljši plezalec na svetu, je dojel sporočilo. Pet njegovih soplezalcev, izkušenih alpinistov, je mrtvih. Prepričan je, da je tako hotela usoda. Eden od njih, Šrauf, je bil njegov prvi guru. Pionir slovenskega himalajizma se je sredi zime vozil z biciklom po zasneženem Tomaževem kamniku, oblečen le v kratke hlače in majico. Slišal je ljudi, kako so šepetali: Ta je Himalajec. Seveda ga je njegova podoba popolnoma očarala. Čeprav je imel gore tako rekoč nad glavo, se jih ni lotil tako zgodaj. Dolgo jih je samo opazoval, tako kot danes, ko ima neskončne dialoge s stenami. Že kot tečajnik je bil svoj glav. Inštruktorje je spravljal v obup, ker je delal preveč svojo glavo. Zgodilo se je, da se je na vrhu gore srečal s tečajniki. Oni so se uspeli po normalni smeri, on po navadi v zrabljenih supergah, pa po najnevarnejši plezalski. Pri 25-ih je šel prvič v Himalajo. Odpravo je seveda vodil Šrauf, ki ga je pohvalil: Ta mucek bo še nekaj dosegel, ima svoj pristop k alpinizmu, sposoben se je učiti na napakah drugih. Zaradi tega, ker ne izhajam iz tradicionalno planinske družine, oziroma sploh noben v moji familiji nikoli niti hodil, hribe, kaj šele plezel. Pa mogoče tudi zaradi tega, ker sem nek svobodnjak, no, težko prenašam neko avtoritetu za hrbtom in te hece. Ne. Sem zadeve začel po svoje delati, ne, že na samem začetku sem plezel sam. Seveda, plezati sam v naših hribih je en hec, v mestu se mi potem otroc rodila, ne, je bilo treba kar precej premikov v glavu narediti, ne, da sem to bi še ostalo delati. Ne. Pol, ker sem še pa sam plez začel v visoke stene, v velike stene, recimo Himalaje in podobno, ne, tudi Amerika je bil recimo dosti dobro spolne, ki sem jo sam delal. Eden razlog je prav gotovo bil leta 97. To, da se je meni, bom rekel, praktično tik pred mano, ne, veter, oziroma sunek veter je nazaj odpihnil. Ne. In sem tam gor ustal na vrhu enega pakla. Ne. To bi trenutek v alpinističnem smislu gotovo najtežji. Ne. Najtežji. In je pri mene ogromno stvari spremenil. Nekako se nisem hotel več spravljati v take stene še z nekom, da se zgodba ne bi ponovila. Ne. Vrhov počasi zmanjkuje in višje od Everesta se pač ne da. Zato pa ne bo nikoli zmanjkalo sten, težkih sten. Premiki so v glavah, ne, pa v opremi, pa ne, v nekih mišicah. Ne. Tukaj so, bom rekel, glavne barijere. Barijere so v naših glavah. Ne. Leto 1996 je bilo v znamenju plesa med življenjem in smrtjo. Po vsem, kar se mu je pripetilo, se je kot plezalec dokončno osamosvojil. V knjigi sem napisal, da sem od takrat naprej začel ribe sam loviti. Od takrat sem pustil, da mi drugi lovijo, ne. Pa normalno, vsi smo mogli čez te procese. Ne. Tudi jaz ne bi mogel, bom rekel, v visoke gore zahajati brez napotkov starejših, pa brez, ne vem, dela, ki so ga naredile generacije pred mano. Ampak z 1996, ko so šla z Vanjo Furlanom v severozahodno steno Amadavljama, je bil to zame prvič alpski stil. Bil je enkraten vzpon, bom rekel, obremenem pa z kupenimi stvarmi. Med drugim, bom rekel, da takrat Sergeja Noseča in se je med odpravo rodil Tomaž mlajši. No. In višek vsega je, jaz sem zvedel za to rojstvo, bom rekel, v bazi pod Everestom, ker takrat mi nismo imeli še teh satelitskih telefonov. In to ravno na dan, 10. maja, ko je, ne vem, po Everestu kosila smrt, ne sem jaz zvedel, da se mi je porodil sin.
Konec oktobra leta 1997 sta skupaj z Janezom Jegličem preplezala še nikoli osvojeno zahodno steno 7742 metrov visokega Nupcea. Jegliča je orkanski veter pahnil z vrha v globino, Humarju pa se je po dveh dneh do kraja izčrpanemu vendarle posrečilo vrniti v življenje. Po letu 97, ko se je zgodila ta nesreča na samem vrhu Nupcea, pa da mi je rad pride sploh v dolino. Sicer zelo pomrznen po vse, kar se je potem dogajalo. Čutim, da mi je vsak dan dobesedno podarjeno. Njegov najodmevnejši uspeh je solistični vzpon v južni steni Daulagirija leta 1999. Ta je pred tem kot najvišja nepreplezana stena, prek katere pogosto padajo kosi skal in ledu, veljala za enega glavnih izzivov modernega alpinizma. Legenda svetovnega alpinizma Reinhold Messner jo je imenoval območje smrti in ena zadnjih velikih gorniških avantur. Tomaž je najprej počakal, da ga je poklicala in jo v boju na življenje in smrt premagal. Ironija je hotela, da je svoj najtežji padec doživel v lastni hiši. Pri tem si je zlomil stegnenico in zdrobil peto. Po šestih operacijah oziroma devetih operativnih posegih, eni maščobni in dveh pljučnih embolijah, se je že pred časom vrnil v stene in je trenutno v izjemni formi. Prepričan je, da nesreča ni bila naključna, tako kot tudi sicer v življenju nič ni slučajno. Ni več enak je bilo. Ne? Zdaj, leva peta je fiksna. Zdaj, ne? V bistvu gibljiva samo v gležno. Krožen sklep je zatrden. Desna stegnenica je pa krajša za 2,5 cm. Ne. Ja, na prvi pogled gledali si ironija, po drugi strani je bilo pa to nujno potrebno, saj za me. No, jaz sem se pa čuil en tak tok enega dogajanja, na katerega nisem bil pripravljen. In, če ne bi padel v lastnem kjodru, bi pa v hribih. Ne, in sem tam bi pa padel več kot pa 3 metre. In, za me je to v bistvu rešitev. No. Čeprav dosti mučno, ne, po tolikih operacijah, ne vem, sem eni 10. Jih je zdaj za mano. Zadnja je bila pred novim letom, ko sem v železi ven pobral in ne vem, da se dobro počutim. Trenutno čaka, da ga k sebi pokliče najdaljša stena na svetu. Zaenkrat lahko povemo le to, da se nahaja nekje v Pakistanu. V enem kosu pa jo je celih 5000 metrov. Iz nje se je doslej vrnil le eden in še ta je bil veliki Messner. Upamo, da bodo bogovi gora tudi tokrat na Tomaževi strani.